Det var lite spännande som är. Ja. Evo, danes smo na sporedu jajčka, pa malo kruha in to je to. Daj še enkrat preblisti mi prišel. Še nekaj ne lož, da šlo še kje povedal. Se vem, se lahko kje drugi vzameš, pa še enkrat upostamo. Kaj pa še zraven daš? Kruh. Da v nekaj normalno, da nam zdaj kremaš sem jajca, tam lahko sem klobasa. Da vzemiš kakšen sadja pa nekaj. Je dobro,